Drage gledalke in gledalci, Exodus TV se je pridružila pobudi župnije Kranj Šmartin za pripravo in posvetitev Marijinemu brezmadežnemu srcu. Pri svetih mašah ob 12. uri se boste lahko od 11. aprila do 12. maja pridružili vsakodnevnemu premišljevanju po knjigi svetega Ludvika Marije Grignon de Montforta. Posvetitev bo na Exodus TV pri sveti maši 13. maja ob 12. uri.